V srednji šoli za lesarstvo v Škofji Loki izobražujemo v vertikalni smeri vse poklice od nižje poklicne šole do višje šole, in sicer za področje mizarstva, lesarskega tehnika in pa za področje okoljevarstva. Kot šola smo mogoče posebni po tem, da organiziramo zelo dobre dvo- in trodnevne strokovne ekskurzije v tujino. Naj navedem nekaj primerov: Köln, Pordenone, München, Salzburg, Milano, kjer je predvsem v spredju ogled sejmov z vsebino lesarstva in pa lesnobdelovalnih strojev, ter tudi ogled nekaterih zanimivosti iz koncev, kamor potujemo. Druga značilnost, ki bi omenila, je projektni teden. Projektni teden ima vsak letnik, in sicer gre za obisk gora, smučanje, obisk podjetij, ki se ukvarjajo z lesom, in pa športne dejavnosti, kot plezanje, kolesarjenje, vožnja s kanuji. Ena izmed značilnosti naše šole so tudi izredno dobro urejene delavnice šolske z najmodernejšimi stroji, kjer poteka večji del praktičnega izobraževanja. Zelo dobro sodelujemo tudi z delodajalci, saj vsak dijak od 1 do 2 mesecev vsako šolsko leto prebije v eni od delavnic, kjer se pač ukvarjajo s proizvodno pohištva, stavbnega pohištva in drugih izdelkov iz lesa. Mizarji, lesarski tehniki in okoljevarstveni tehniki sooblikujejo kulturo bivanja. Vsak dober mizar najde zaposlitev.